Ženske si po porodu želimo povrniti svojo prejšnjo vitalnost, vendar preintenzivne vadbe naredijo več škode, kakor koristi. Telo po porodu je spremenjeno in potrebuje vsaj 9 mesecev, da se povrne v stanje, kakršno je bilo pred nosečnostjo, zato je potrebna premišljena vrnitev k telesni dejavnosti. Tu se moramo osredotočiti na 2 pomembna dejavnika. Prvi je vzpostavitev funkcije trebušne stene, ki se je med nosečnostjo razrahljala in stanjšala. Z okrepljeno trebušno steno preprečimo povešanje trebušnih organov in bolečino hrbtenici. Drugi je izboljšanje zmogljivosti mišic medeničnega dna, ki so bile zaradi pritiska teže otroka in maternice obremenjene v času nosečnosti ter med porodom. Z močnimi in vzdržljivostnimi mišicami medeničnega dna preprečimo nevšečnosti, kot so urinska inkontinenca in zdrsi medeničnih organov. Šele po vzpostavitvi teh 2 dejavnikov se lahko postopoma vrnete k drugi telesni dejavnosti. Vadba mora potekati pod strokovnim vodstvom usposobljenih fizioterapevtov z področja porodničarstva ali tistih, ki so svoje znanje pridobili na strokovnem tečaju Varna vadba v nosečnosti. Vse zdravstvene težave, kot so bolečina v medeničnem obroču ali ledvenem delu hrbtenice, diastaze, disfunkcije mišic medeničnega dna, mora obravnavati fizioterapevt s strokovnim znanjem za zdravje žensk. Po porodu vlagajte vase. K okrevanju je potrebno pristopiti takoj po porodu, saj je kasneje zaradi drugačne hormonske slike to bistveno težje. V tem prvem obdobju je potrebno poskrbeti zase z varnimi vajami, saj imajo dejavnosti, ki jih počnemo po porodu, vpliv na kakovost celega življenja. Pripeljimo telo nazaj v stanje pred nosečnostjo oziroma ga celo izboljšajmo.